najpomembnejše slovensko poslovno, nakupovalno, rekreativno, zabaviščno in kulturno središče, prepoznavno v širšem evropskem prostoru, v središče svojega delovanja postavlja trajnostni razvoj. Družba BTC je z namenom vrednotenja vplivov človekovega delovanja na okolje že pred leti razvila poslovni model Eko Index kot predhodnik novega strateškega projekta družbe Misija Zeleno. BTC City s svojimi aktivnostmi postopoma spodbuja trajnostno ravnanje svojih poslovnih partnerjev in kupcev. Res je, da se z ekologijo, trajnostnim razvojem ukvarjamo že resno zadnjih 10 let, zato tudi vsako leto bolj rastemo, ker bolj razumemo ekološke projekte. Seveda lahko jih nekaj izpostavimo. V urejeni rondoji, med prvimi smo začeli v Ljubljani urejati rondoje, tako da imamo lastnih rondojev znotraj BTC-ja v smislu mirujočega prometa že 11. To ne govorim o treh sončnih elektrarnah, ena bo zadnja bo odprta letos v Murski Soboti, ki skupaj proizvajajo 2 milijona kilovatnih ur zelene energije. Da ne govorimo o svojih ekoloških postajah in pa centralni ekološki postaji, ko zbiramo preko 24 frakcij, to so fenomenalne številke, da si sposoben zbirati tudi strupe, kemikalije, ne samo osnovne surovine, tiste, ki poznamo vsi državljani ali pa nasplošno vsi evropejci. In tudi na osnovi tega prihajaš do odločenih rezultatov, da imaš zato manj stroškov z samim odvozom odpadkom, zato ki jih recikliraš, ki jih zbiraš, ki jih odločuješ in jih odvoziš na prave deponije in pa na kompostarne. Po besedah predsednika uprave si bo družba v prihodnje prizadevala še za višji delež ločeno zbranih odpadkov od trenutnega, ki znaša 60% vseh odpadkov. V okviru projekta Misija Zeleno odpadke na območju BTC Citya odvaža električno vozilo. Vozni park BTC-ja pa je bogatejši tudi za brezplačni City bus, ki obiskovalce spodbuja, da svoja vozila pustijo v parkirni hiši BTC 780 brezplačnimi parkirnimi mesti. Misija Zeleno je proces, ki bo z nami, dokler bo obstajal BTC. Težko je oceniti, seveda, kakšne bojo končne številke. Tako bom pa sam za občutek povem, da naprimer sončna elektrarna v srednje velikosti se začne pri 1 milijon evrov, jih imamo pa že 3. Smo pa ponosni na Misijo Zeleno, ker bomo s tem zlezi tudi v opore vseh naših poslovnih partnerjev, obiskovalcev in bi tudi radi spremenili način razmišljanja, življenja. Poleg tega pa seveda mi podarjamo rekreacijo, druženje, zabavo, tako da je Misija Zeleno nek mozik v celotnem sklopu. V sklopu mozaika Misija Zeleno družba BTC tudi načrtno znižuje porabo energije. Energijsko neučinkovito razsvetljavo zamenjuje LED tehnologija, kar posledično prinaša več kot 500 tisoč kilovatnih ur letnega prihranka in 200-tonsko zmanjšanje izpustov ogljikovega dioksida. Da je Misija Zeleno družbeno odgovoren projekt, poudarja njegov vodja. Takoj več, ko smo pobarvali zeleno pot, niti sporočil ni bilo. In so se ljudje spraševali, oziroma obiskovalci so spraševali, pa tudi zaposleni, ne naši zaposleni, ampak kolegi iz drugih družb pa podjetij, so se sprašali, zakaj to gre, a je to kakšen simo bi mogoče v zadnji, ne? In se v bistvu na konc, čez en teden, ko smo pa napisali sporočila, pa pobarvali tudi logotip, se pa vidi, ne, Misija Zeleno in BTC City v kombinaciji, zelo veliko dogodkov mislimo imeti na letni ravni na temo Misija Zeleno. To so lahko izobraževalni dogodki, lahko so samo kot neke delavnice za otroke, lahko je to samo skozi neko igro za otroke. Seveda pa tukaj apeliramo tudi na naše poslovne partnerje in medije, da nam pomagajo pri tem, da so te dogodki čim bolj uspešni. Da lahko Slovenci spoštujemo zeleno, dokazuje tudi davna čistilna akcija Najvišje slovenske gore. Čas je, da dober zgled čistih slovenskih gora in vrhov sedaj prenesemo tudi v mesta. Pravi zeleni agent na Misiji Zeleno. 1972. Ko sem bil urednik antene, organiziral prvo čistilno akcijo, ko smo očistili vrh Triglava, ker je bila zraven Aljažega stolpa in bil še en Aljažev stolp smeti. No, takrat sem jaz dal razpis v anteno, iščemo 100 smetarjev, prijavil se jih iz 700, smo mogli žrebati. In smo potem skupaj z alpinisti in reševalci iz Mojstrane dejansko takrat Triglavski vrh očistil in mislim, da po tistem ni bil nikoli več kot zasvinjanka takrat. Z namenom spodbujanja hoje po mestu BTC City je začrtana zelena pešpot, ki se bo v prihodnosti širila.
Že sedaj pa vabi vse akterje majhnega mesta, da velike nakupe opravljajo zeleno.